Živjo, sem Matej Cepin in poslušate 31. epizodo podcasta Goreči grm. V njej je moj gost Tomaž Volko, zdravnik, specialist infektologije in intenzivne medicine, sicer pa nekaj več kot 40-letni Ljubljančani in tudi mož in oče treh otrok. Najbrž je tudi tistim, ki Tomaža ne poznate osebno, iz opisa njegove specializacije tako jasno. Infektologija plus intenzivna medicina. Njegovo delo je od marca 2020 lahko povezano le z enim pojavom. In ja, res je, Tomaž je eden tistih, ki na oddelku intenzivne nege spremlja najtežje bolnike s COVID-om. In zato, če za koga sploh, lahko zanj rečemo, da si v zadnjih 2 letih kariernega izziva vsekakor ni izbral sam. Njegov goreči grm je prišel v obliki dogodka, ki se pojavi le približno enkrat na 100 let. No, to seveda ni še ena oddaja o tem, kaj nam prinaša ta grozni virus in kako naj v njem ravnamo. Sam sem jo doživel kot serijo drobnih zgodb, ki pa imajo vse en skupni imenovalec, dejavno ljubezen, ki jo Tomaž črpa pri izviru in vsakodnevno deli naprej. Poslušaj še več epizod Gorečega grma, tako da na telefonu naložiš ustrezno aplikacijo, Google Podcasti, iTunes ali katero drugo in se naroči nanj. Sicer pa mi piši na matej@socialne-akademija.si ali pa se pridruži Facebook skupini Goreči grm. Zdaj pa gremo kar v akcijo. Že veš, kaj je tvoj edinstven prispevek k boljšemu svetu in kako ga udejanjiti? V podcastu Goreči grm razkrivamo močne zgodbe tistih, ki že živijo svoje poslanstvo, zato da lahko ti najdeš navdih, prepoznaš svoje goreče grme in pogumno stopiš na novo pot. Živjo, Tomaž, dobrodošel v mojem podcastu. Pozdravljen, Matej. Kako si? Odlično, dolgo se nismo videla. Zadnji 2 leti razumljivo za une čase pred COVID-om, pa mogoče ne toliko razumljivo, bi se pa lahko večkrat, ne? Ja, res je. Čas je vedno premal, tako da pol marsikaj opustimo, kar ne bilo dobro, no, ampak. Če prav razumem, si ti vodja polovice tiste nove hale v UKC-ju, tiste ta največje intenzive, ki so jo postavili zdaj zaradi COVID-a. A je to nekak tvoja funkcija? Ja, to je moja funkcija. Ta hala, ki se je naredila, je bila pač prevelika, zelo kmalu, da bi potem bila samo ena šefica, tako da pač en del te hale, zato iz čist praktičnih razlogov, da smo lahko normalno delali, smo se razdelili in pač en ta del je padel name, da ga strokovno vodim, bom tako rekel. Širša javnost te je pa imela priložnost spoznati, ne bom rekel, da te je spoznala, kar tistih tiskovk kacinovih je bilo res veliko, ampak na začetku drugega vala v oktobru 2020 si se po moje prvič izpostavil tako v javnosti na tisti vladni tiskovki, najbrž so te prosili, da greš nekaj povejati iz prve roke, ne? Ja, pač bilo je takrat vprašanje, kaj se dejansko dogaja, kakšni so dejanski problemi, ne? Veliko je bilo dvomov glede COVID-a, še vedno jih je. In takrat je bilo konkretno rečen, če bi lahko nekdo iz prve roke prišel povedati, kaj se dejansko dogaja, kako mi doživljamo te bolnike, kako mi doživljamo to bolezen, ne? Zakaj bi se mogli sploh, zakaj bi se želeli truditi, zakaj bi se želeli preprečevati te prenose in tako da pač. To je bil en klic, isti dan, če bi šel na tiskovko povedati malo in so nekaj lahko. Ker tudi mi smo bili precej v stiskah. Pravzaprav jaz sem si vedno želel tudi deliti to, kar vidim, ker v bistvu ljudem še vedno ni jasen. Ne? Še vedno ni jasen, kako grozna je ta COVID bolezen. In bom rekel, optimistično sem mislil, da pač, če bom vsem povedal, ne? Če bom povedal, kako jaz to doživljam, da bo pa vsaj kakšen slišal to, kar more slišati in dejansko, da bi mogoče skupaj prispeval v malo boljši situaciji v Sloveniji. No, no pa sej kakšen mogoče je, ne? Sej ne moreš vedeti, da ni noben. Ne? Pa res je, verjamem, da je marsi to slišal, no? Ampak tudi marsi kdo je slišal in je potem gotovo komentiral, da pač gotovo lažemo, gotovo pač govorimo o enih stvarih, gotovo smo plačani, gotovo. Ne, te komentarji, ki se pojavljajo pod takimi intervjuji, so grozni, zato ga jih boljš ne brati. No? Ampak te prizadanejo. Ne, jaz jih načeloma ne berem, ker v bistvu mene, mame prizadanejo. Malo, ja. Ne? Če prebereš pod svojim intervjujem, kako si plačen bil, da si se to govoril, pa rečeš, aj treba. No?
Prizadnete pač ne to, da so to rekli, ampak prizadnete, kakšni ljudje so dejansko tam, da vidijo neko zlo povsod, da vidijo neko... S kom ti sobivaš. Ja, s kom ti sobivaš, ja, kdo je na drugi strani, to te prizadane. Podoben, kada bi doživil, a taka je v resnici moja žena, ne? Tlej pa sem malo širša družina, ne? A tak je moj sodržavljan. Ne? Ja, tako, ja. Mač, jaz sem velik optimist, no. Vsak človek, ki je načeloma zelo dober, ima dobro srce in... Želi dobro drugim. Ko bereš te stvari, je pa tukaj enega sovraštva čutiti. No. Tukaj ene slabe energije čutiti od drugih ljudi, da je to grozno, ne, da je ta svet grozno. Ne. Tako kot pač tista znan medijska zadeva, ki je šel Janša na Triglav, v Kredarico, ne, in tam potem so ga začeli napadati, ne, lopovi in naprej. Ne. In to men, jaz sem tudi zelo strasten hribolazec, ko sem bil, no, po Slovenskih gorah, ko sem imel več časa, in tam je bilo vedno vse prijazno in prijetno in ljudje, ki jih srečuješ v hribih, so vedno v redu ljudi, ne? Se vedno pozdravljaš, se ustaviš, pokomentiraš in tak svet tudi jaz bi si želel posod in potem, če pa potem vidiš, da je to ni tako, je pa potem ta tako razdel. Tako da tega se pač potem zavestno odločim, da ne berem te komentarjev. No, gotovo si pa ganil Jelka Kacina, ker Kacin je po tvojem govoru rekel hvala za to dramatično sporočilo. Ja, vse je dramatično, ne? Tako da tukaj v bistvu samo posredujemo to, kar je dejansko, ne? Tako da tukaj ni bilo treba se kaj narediti, no? Pač pokazati ljudem, kako je, kaj je treba narediti. Ej, naslov tega podcasta je Goreči grm, ampak ko sem tisto takrat na začetku drugega vala, ki je bil seveda veliko hujši od prvega, to poslušal, sem te nekako čutil kot ali pa tvojo ekipo, kot izraelsko ljudstvo pred prehodom čez Rdeče morje, ne? V smislu, v dodzadi gre faraon, ne? Gre naraščajoče število okužb, ki je vedno eksponentno naraščajoče praviloma, kadar je naraščajoče, ne? V dodspredaj je praktično zid, ne? So omejene kapacitete zdravstvenega sistema, nekak številke so bile take, da si rekel, mi lahko pridemo do 20, zdaj jih imamo 20, pridemo do 25 na intenzivni, ampak vemo pa vsi, da jih je bilo pol tudi v UKC, vsaj jaz sem na COVID sledilniku povedal po 50, pa pol v tretjem valu 80. Tako da so bile te številke več, kot vi lahko pridete. Ne? Kako si ti takrat doživljal? Si zaupal v Boga? Si videl, da stvar pač ne bo šla in da boš pač naredil, kar se pač da? Mi smo ves čas grozo, ne, gledali na to, kaj se bo dogajalo. Ne. V smislu, kdaj bomo prišli do točke, ko bomo pač mogli reči ne, a ne. To je bilo težko. In zdaj pač mi smo tudi nekaj probali na to temo narediti ves čas. A ne. Kaj, naš pritisk je bil potem, da smo nekako izbirali naše odločitve tudi malo v luči tega, kaj bo prihajalo, kaj bo prišlo. A ne. In dejansko je bilo kar na začetku zelo jasno, da pač je en tak velik zid. COVID je ubijalec starejših ljudi, kadar pride za hudo bolezen, ne, in kadar pridejo k nam na intenzivno terapijo in so pač starejši in so pač prej precej vse slabega zdravja, pa ne slabe, slabe glave, slabega razmišljanja, ne, mislim, so čisto popolnoma pri sebi v redu. A ne, za te ljudi starejše, a ne, nam je bilo potem zelo hudo, ker smo potem tudi pač jasno tudi začeli govoriti, a pač nima smisla, ne. Ker so nam popolnoma vsi umrli, smo potem začeli delati malo reze že vnaprej, ne, kar je v bistvu zelo težko, tako da to je bil naše breme. Zdaj, kar se tiče pa samih naraščajočih številk, seveda pač nič ni zastojn, kapacitete, ki smo imeli takrat, dejansko ne bi zmogli več, kakor smo, ampak potem so se te kapacitete prerazporedile. Ne? In zdaj to je tisto, kar rečeš, je to dober. Ne? Slovenija pač ima, mislim, med državami na svetovnem nivoju, kjer smo najbolj povečali intenzivne postelje nasploh. A ne? Pač med vodilnimi temi. In zdaj, zakaj smo to naredili? Zato, ker smo pač vse stalo dali na pauzo. In ta pauza... A ne, ta pauza pa ni zastojna, ne, tako da ne glede na to, da je vse šlo čez, ne, v Sloveniji je šlo vse čez, ne, v Sloveniji nismo doživeli tega umiranja hudega, ne, nismo, a ne, tudi v Sloveniji v intenzivah. Je v Evropi poleg Bergama pa so, recimo? Ha, dobro vprašanje, ali vem, da so kje doživeli, kar vem natančno, ne, pač slovenska preskrba bolnikov je ostajala ves čas dobra. Če se pogovarjamo s kolegi, pač recimo iz bivših jugoslovanskih držav, ne, iz Makedonije, vemo, da pač tam je pa
precej nasprotno. Tam človek, ki pride v intenzivo, ima približno toliko možnosti, da preživi, kot pri nas možnosti, da umre. Tako da nekako, če je pri nas 80% takih, da bo preživeli intenzivo, je tam na drugi strani. Je 80% verjetnost, da boš umrl po tej intenzivi. Tudi, če imajo intenzivno posteljo, je toliko malo zdravnikov, toliko malo zdravstvenega osebja, za takega človeka pa dejansko rabiš zelo, zelo visoko raven oskrbe, da preživi ta COVID. To se pozna. Ne, sej, ne da ne spremejo, ne da umrejo, preden bi Bergamo je bilo umiranje visoko, ko pač oni so mogli dejansko res zadelati in ne sprejemati mladih ljudi. Tega načeloma, da bi jaz vedel, ni bilo druge, vem pa pač, da sprejmejo, pa potem tam umrejo. Kaj je te? Najpogosteje gre skozi glavo pred takimi rdečimi mori, ko so nerešljivi problemi? Pač jaz sem, skoliko sem rekel, sem optimist, ne? Jaz rečem, bomo že, bo se že zgodilo, ne? Pač zaupam, dejansko zaupam, da bomo že nekaj uredila. Ne? Zdaj, kdo to naredi, pač vsi skupaj, a sem to jaz prerasporejal kadre, ne, se je pač dejansko drugi, a ne, so moj šef, glavni, a ne, ta, ki je bil pa pač vsi šefica, vsi, ki so bili pač odgovorni za te prerasporeditve. Pač moj del je bil potem, da te ljudi, ki smo jih dobili, a ne, naučimo čim prej, čim boljš, da dobro delajo, da naredimo kar se da dobro. Ne? To je pač čista razlika. Samo to je bil moj problem. Ne? Ni, zdravstveno osebe iz drugih področij. Tako. A ne? Ni bil problem moj, kje bom dobil ljudi. A ne? Pač ljudje so dejansko prihajali. Naš problem je bil, oziroma naša tisti ziv je bil pač z vsemi čim prej, čim bolj dobro naresti, voditi jih, skupaj se naučiti, kako to pomagati in dejansko dobro delati. Ne? Tako da ta je bil moj ziv. Zdaj, mene ni bilo strah. Pomaga očitno, da si bil v mladosti animator, da si imel malo pedagoških kompetenc, ne? Ja, dejansko pomaga. Ne? Pač jaz sem se naučil dobro komunicirati v svoji mladosti, res. In pač ta duh, ne, ki je bil, ki naredi nekoga, da neka pride iz nekje druge, ker ni navajen tega, da potem goreče in žareče in z polno energijo dela in se trudi. In pač jaz mislim, da pri nas ves čas, odkar smo delali, v intenzivi, vsi s temi kolegi so bili, mislim, v veliki večini, ne bom rekel vsi, no, ne, seveda so izjeme, ampak v veliki večini so vsi dali vse od sebe, kar lahko, vsi so dali dušo vse to, da so to delali in to se potem na koncu pozna. Tako da ta del je bil tudi moj izziv, no, ampak mene ni bilo strah, ne, mene ni bilo strah, da ne bo šlo, tega je pač, mene ni strah, no, mene jaz nikoli ni izziva, ki bi rekel, da pa ne vem, da me je strah, kaj se bo zgodilo, to ni, ne, ampak pač bo že nekako in bomo videli, kaj bo in bomo rešvali sprotne probleme in to je to. Si pogumen ali si neobčutljiv? Jaz sem pogumen. Ena taka prigoda, ki mi je pri tebi zanimiva, je tudi to, ne, zaradi enega rakavega obolenja na očesu si mogel odstraniti uko, čeprav nisi čist točno vedel, ali je to pametna odločitev ali ni pametna odločitev, kasneje si rekel, da se je izkazal, da je bila pametna odločitev, ampak ja. Da si greš kljub temu, da bi bilo mogoče v redu prostovoljno odstraniti oko, kljub temu, da te zdravniki drugi prepričuje, da mogoče še ne. Ja, no tako je, pač pogumen, pač rečeš, hitro preračunaš in rečeš, to je to. To je boljša verzija in narediš to tako, kar imaš občutek, da je prav. Ne? Sama se da zmer zračunati boljšo verzijo, se nimaš dost podatkov. Zda se imeti občutek, kaj je boljša verzija. Intuicijo ali intuicija. Preračunan? Intuicija, kaj je boljša verzija. Ne? Pač dobiš podatke, možgane ti pa na konec naredijo, da je tako, kaj treba. Ne? Tako da pač ješ, ne, tukaj nekaj smrdi, tole bomo naredili. Ne? Tako da pač ja, intuicija je in če je intuicija, tole je boljš, greš 100% v to. Ne? Ker pač zaupaš sebi in Bogu in dejansko pa zaupaš, da bojo stvari, koliko morajo biti. In če dobiš občutek tole, bolje izdreti oko, kako je že. Dejansko je bil takrat tisti evangelij. Pohujšalo te ni, ne? Ne. Na koncu me ni. Ampak dejansko je bil tisti evangelij, bil jih takrat okoli. A res? Ja, bolje izdreti oko. Si čutil to kot nagovor? Ali? Čutil sem direktno kot nagovor. Okovan. Res? Ja. Lih je bil prav. Mislim, da je bil, lepo se je šlo, no. A mir si čutil ob tem, da daš okovan ob tem evangeliju, ali kaj? Ne, kaj sem čutil? Naročilo, ali kaj? Čutil sem, da kot potrdilo, no, da je to.
Aha, ker takrat si že imel preračunan. Takrat sem imel občutke, ampak pol... Potrditev v bistvu. Potrditev, ja. Rečeš, ja, v redu, ja. Aha. Pravilno je. In je bila pravilna odločitev. Ne. Verjetno življenje in smrt. Ne. Pač seveda sem računal na to. Pač verjetnost je, rečeš, kakšna je verjetnost, da se motijo, to, kar mi svetujejo, okay, je kar velika verjetnost, da imajo sicer prav, ampak kaj pa posledica slabe od njihove odločitve, da bom jaz umrl? Ne, moja žena je bila tretjič takrat noseča, no. Sej, ni veliko otrok, trije, ne. Ampak vsem pač bi vedel, da če bom umrl, bo ona sama. Vsi gosti me zafrkavajo zaradi moje velike družine. Ampak veš, moja žena je bila potem čist na istem, ne. Pač bi imela tri sama, ne. Tako da, se veš, to je nemogoče, ne. Jaz ne vem, zakaj zmer take goste dobim. Ti, ampak glihka sva pri tem, ne, težki pogoji dela, ne, to si mnogi sploh ne predstavljamo, ti si takrat na tiskovki govoril, da za tole kirurško masko itak niti ne veš, da imaš gor. Kaj je tist najtežje pri teh pogojih dela, fizični vidiki, psihični vidiki, kondicija, kaj je tist najtežje? Vse, ne, to dejansko je težko. Jaz sem imel enkrat na nek točki 12 ur v hali, ne da bi pil, a ne, na WC sem šel, lahko lulat, no to je pač, pol se je to popravil, ampak imel sem ves čas FFP3 masko gor, kar je narobe, ker moraš imeti samo 8 ur, sem pol kasnejo gotovo, ampak pač sem pozabil. A ne, to pomeni, da greš, ne vem, če se predstavljajo, pač bil sem zjutraj v službi, delal sem tako, da sem eno pauzico vmes, tako ene 20 minut, da sem nekaj pojedel, pa, pač pa sem bil 8 ur, pa sem šel pa prevzel dežurstvo in je bilo pač veliko dela in pomeni, da po teh 8 urah dela sem šel še za 12 ur v halo. Ne, tako da to je težak. To je tvoj saj, v bistvu popovdanski SP. To je popovdanski SP, ja, v hali. In zdaj pač to je fizično izjemno naporno. Ne. V bistvu resnic si žejen, ne, te peče oči, ne, ti si utrujen, si, ampak to potem, ko za nazaj grede. No. Sproti pa niti ni tak velik problem. No. Te ker pač, tok motivira, ker, kaj, ja, je ker tok imaš, ker, adrenalina, hormončko ali kaj? Ker je za delat, ker je za narest, ker nimaš izbere, ker pač pride bolan človek in kaj češ. Ne, nimaš možnosti druge ne, in tudi niti ne opaziš. No. Ne, tako da pač čisto masko imaš gor in delaš. Ne. Prideš, včasih je težko, fizično težko, je pa sredno oči, tečeš v intenzivo in potem si malo zalepljen. No. Seveda si in v mojem konkretnem primeru je ta zalepljenost včasih malo bolj boleča, ker pač imam to plastično oko, ki je v bistvu... kadar si utruje, no, je potem še manj sovs in pol je prav peče. In pol si tam noter in pol ti si ne moš popravljati, kar imaš tist vizir čez, uno, masko gor in itak ne smeš brbati po očeh v covidu, ne, seveda ne, ne, potem se še okužil. Tako da potem pač greš česa, ne, tako da to je včasih pol ure, včasih tudi eno uro traja, da greš čez, ne, da neha peč, pol pa nejansko neha peč. Tako da, ja, boleče in neprijetno, ampak se vseeno, ne, pač ena, nimaš kaj. V takih trenutkih. Inač, pač greš čez. Delaš, je vseeno. A odklopaš svojo potrebo? Ja. Veš tist, ki Bog reče, ja. Imej rad drugega kakor samega sebe, tako, ne tako. Drugega tako, bolj tako. Kot samega sebe. Ja, ampak nimaš izbere, on umera, ne, on, mislim, v intenzivi nimaš dobene izbere, ne, pač če moraš biti tam, moraš biti tam, ne, brez tebe, brez tiste tvoje nazočnosti takrat ne bo šlo čez. Ljudje rabijo na tisti točki nekoga, ki se odloča, kaj se bo delal, kako se bo delal, kako se bo te odločice sprejele, to moraš ti narediti. In tukaj je pač ni vprašanje, da boš ti zdaj 5 minut vzel, da pa to jaz ne bom naredil, ker se slabo počutim, ki me za 5 minut malo noge gordet. A ne, pač jaz vem, da če naredim stvari maksimalno dober, bo boljš na konci izhod. A ne? In ti to pač... pa psihološki vidiki težkega, napornega dela, pač koliko se ti zares navežaš, koliko so vsem to številke, strokovno delo, ker najbrž se moraš tudi zaščititi. Doživljamo veliko, no. Doživljamo dejansko veliko. Jaz doživljam veliko teh ljudi naših. Vsi so moji, ne. Ves čas so vsi moji. Kako se navežaš, to je problem, no. Mislim, dejansko je malo problem, ker potem pač zelo težko odklopati, no. In tudi pač je problem, ker tudi nikoli ne odklopaš, no. In potem je problem, ker potem druge stvari trpijo, seveda, ne. Prisotnost doma. Ali prisotnost doma, ja. Mentalna prisotnost doma, ja. Tako. Je pa napor, pa ni, no. Mislim, napor, da jaz razmišljam o bolnikih, ni. Meni je to, meni ni težko. Meni ni težko fizično biti trujen, meni ni težko
to delati. Meni ni nič težko, meni je lahko. Po dežurstvu jaz nimam, ne pa moram 3 ure dati noge gor, zato da bom nehal razmišljati, da bom jaz to dal, pa pivo, da bom, mislim, jaz se kakšno pivo, mislim, kakšen gin tonik popijem, tako, ker mi zelo všeč, ampak ne, ampak jaz dejansko ne rabim potem pa reseta, pa da to je dam stran te grde stvari, da bom jaz lahko začel nekaj lepega. Mene to psihično ne povozi, ne? Jaz to delam rad, jaz to delam v resnici z veliko ljubeznjo in pač ves čas delam, kar se da dober, in mi ni težko. Jaz mi... Veš, kaj doživljam, ne? Da Bog vedno, kadar bo dal goreči grm, bo dal tudi energijo, da ti ga bo, kljub temu, da bo za druge ljudi to zgledali neznosno težko. Ja, ja, tako je. Ja. Ti bo dal tudi tako je, resurse tako za uresničenje. Ni problem, ja, to je to. Pod 40 let spuščava. Ja, ni problem, to meni vsi rečejo, ne? Reče, mar si kdo reče, to imaš, ti se boš iztrosil, a ne, boš, bo to nemogoče, boš kar še enkrat dol padel. Mar si to rečem, nekaj, ne, ni res, ne, mislim, meni so potem tudi moja operacija, ne, mislim, mi sestre rekle, tam na okulistični, mislim, na oftalmologiji, so rekli, ja, se bo enkrat za ta prišlo, pa tako. Ne, zakaj, si sem prišel to čest, razumem, v redu je, delamo naprej, ne, ni. Ljudje, ki ne črpajo, ne, bom rekel, zveliko črpajo, tega ne morejo razumeti. Ne, tega ne morejo razumeti. Kaj pa ti pomeni črpanje, pa kako ti črpaš? Božja ljubezen je neskončna. V bistvu, to je to, ne. Mislim, pač neskončno imaš lahko, dejansko imaš lahko neskončno. Še kaj me zanima, se tega pač sam zavedaš racionalno, ali se dejansko poskušaš odpirati tej neskončni ljubezni? Pa se, kaj si, a se moraš kaj, mislim, kaj bi se mogel nekaj komplicirati, pa posebej odpirati, ne? Uh-huh. A veš, torej, se iz tega, ne zim pa prosil, zim pa molil za to, da bom imel energijo, pa ne, ne, se ni, tukaj se ne gre za to, da pač imaš, ne. Bog da tudi čez... Bog če ne. Da, ne, se ne rabiš, mislim, se to je itak samo posebej obnevno, da bo to prišlo. Ne rabiš, zdaj bom pa šel, jaz dejansko, pač jaz sem en tak beden katolik, no. Jaz ne rabim iti, pač sem sej, grem maša, ne, sej definitivno grem in tudi grem vse, pač, kar spada zraven, ne, ampak ne rabim in zdaj pa odem pa 3 ure molj, zato da bom potem nekaj, ne, se zakaj. Sem, ni to štacuna, ne? Ni to štacuna, ne, a veš, dejmo, ni to štacuna, ne? Pač to je tam, ne, in če ti delaš dobro, če ti v bistvu delaš iz ljubezni, to delaš ves čas iz ljubezni in ves čas, kjer si, ne, nima veze, kje si, kdaj si, ne, pač, ne vem, mislim, se to mogoče, no, heretično, ne, da pač premalo zakramentov, ne, ampak vse so skosa, ne, vseh imamo, vseh skos dobivamo, tako da ni, a ne, ta ljubezen je pač ves čas temno in ni, in jo pač čutiš, jo imaš pri sebi, ker pač jo imaš pri sebi, ne, ker je pač Bog pri tebi, ne, zdaj, Bog je posod. Bog je posota, ne, in ti, treba, kadar... Tep neka mit za to, ne. Tako, ti imaš pač rad ljudi in jih imaš neskončno rad, ne. V resnici jih imaš in zaradi Boga jih imaš neskončno rad. A ne, nek hud ateist, ne, on, mislim, jaz bojam, poznam primer. Daj povej, kako to zgleda s tvojimi, recimo, kakšnimi neverujočimi zdravniki. Kje opaziš razliko, če jo sploh? Ali ima njih tudi Bog enostavno rad in je isto? Ne, ma to so te ljudje, ki ti bo rekel, da je nekaj to delati, ker bo to preveč, ne. On more, ne. On dejansko ne more. Ampak to bi ti tudi katoliki rekel. To ti najbrž tvoja mami prav, ne? To ti domnevam. To moja mama prav, ja. A veš, ker vse mame to rečejo, ne? Vse mame to reče. Ampak moja mama tudi neskončno dela, ne? V resnici. Ampak samo tist, kar ona misli, da je treba, ne? Ona bo kuhala in bo pomagala in bo pospravljala neskončno. A ne... Tako da ona isto dela, le moja mama je ista, tako da ni problem. Ampak ona mi reče, ti pa ne, ne, ti seš pa uničil, zato pa zakaj, ne? In je, pač moj problem, jaz se ne bom, ne, mislim, ja, to je tista, ne, da ne bomo samo v medicini, ne, pač od kolega, pač, ne vem, partnerka se vse, ne bom preveč specifičen, reče, pa kako, zakaj imaš ti toliko ungarat, pa ungarat, ne, se moš me te vrat, ne, ti moš te med predvsem vrat, ne, ne smeš unih med tokrat, ne, pač, zakaj, ne, lahko imaš vse rat, ne. Seveda imaš lahko, zakaj? Mislim, občutijo, da je problem, da boš to ljubezen, ki jo imajo, da je treba... Neracionalno porabo. Da je treba... Meta v svinjem. Ja, da moš dejansko porazdeliti za une, ki jih so res pomembni, ne pa za druge, ne? Da ne bo zmanjkal. Ne? To je neumnost. Ne? Da je ni dost. Ja, da je ni dost, ja. In ne smeš me tunga tokrat, kako on mene naošmerati. Zakaj, ne? Mm-hmm. Veš, ker dejansko, to je razlika. No? Tukaj se vidi, to je ta razlika. Ne? On pač... Oni živčne ratajo, na konci jih je, potem oni dejansko občutijo to kot prevelik nabor, ne. Oni tega ne zmorejo. To tako občutiš, kolege, ne, oni tega ne zmorejo. On pride in dela in je priden in dober dela, ampak pol bo na koncu umrl skor in začne delati slabo in začne pač utrujen rata in je drugačno.
Ti ka pa pol glih to, kar so prvnih, ki jih moraš imeti najbolj rad, ne? Družina pa to. Zdaj ta COVID si jaz predstavljam kot v zakonu kot ena taka dvoletna preizkušnja, kot približen gradne bajte. Ne? Mož pa žena se odločita, ok, dve let zakona bova riskirala, zato da bova imela pol bajto. Ne? Pri vama je pa domnevam tako, da pač se nista tega odločila, ker se je COVID odločil. No, ti si že mogel reči svoj da, ne? Tudi reševanju COVID problematike. Ne? In na konc ne bo bajte, ne? Ja, enkrat za že dolg, prijem sem, ko sem začel študirati medicino, sem se pogovarjal z enim salezijancem in je rekel, pa se ni, nikoli ni stvar v tem, koliko časa si doma, ne, ampak kako si doma, no, tako da to ostaja, ne, pač ti si lahko doma, pa pač te ni doma, to je res, ne, zdaj, kako to gre, trot vsekakor, to je slabo, ne, da tebe fizično ni doma, dva dni zapored je to slabo. Skušaš razložiti, zakaj to tako je, a ne, zakaj te ni doma. Včasih je težko, včasih ti povejo in občutiš, kako je to narobe, kaj te ni bilo. Ne. Čutiš, kako se oddališ od otrok. To mi je dejansko zelo hudo. Ampak pač skušaš pač... In tudi poskušaš predstaviti ta koncept neskončne ljubezni, da tudi če jo boš dal unim, bo za njih še vedno veliko stvar. Ja, jaz mislim, da čutijo veliko ljubezen v vsakem primeru, tako da ta del ni problem, kadar sem, ampak... Pač ti se spet nisem, s toj trokom ne moraš, ne, najstarejši 8 let star ne moraš. Oni tudi, ne. Oni pa samo čutijo, ne. Oni čutijo, da jih imaš zelo rad, ne, in ti povejo, da te imajo oni radi in ti nas radi in dejansko, mislim, da iz teh, jaz v mojem mladostvu se nismo tako zelo, ne vem, smo se me tako radi. Ja, nismo se tem ukvarjali, ne, drugače bilo, no. Manj čustev, no. Špet se dejansko, jaz pridem svojega... Se objemamo ne več, kot so nas ja, starši. Ne? Ja, jaz pridem domov in zdaj v petek po dežurstvu sem tekel, sem šibil, da bom otroka, ki je prišel z avtobusa iz šole in to prvo stvar, ki objamem fejst in sem vesel in res in dejansko čutiš veliko potrebo potem, da ga objamaš, da mu pokažeš ne, in dejansko pokažeš točno to, kar občutaš. Naši starši so tudi mene nas radi. Sam, v 80 jih ni bilo tako, ja. Ampak niso tega tako pokazali. No. Tako je. Ne, pač je bil tak sveta, ne, da pa pač dejansko, oni bo lažje tudi to razumeli, ne, slišali to, kar mi jih imamo radi. Se nas otroc, moj oče me je moj neskončno rad, ne, sem pripričan, moja mama tudi, ampak pač drugače so to kazali. Ne. Ti ta karjerni izziv, ne, jaz ga bom zdaj provokativno zanaš, tako imel COVID, kot tvoj karjerni izziv. Ne. Včasih se odločimo, ne, grem pa jaz zdaj na ta projekt delati, ker bo pa plača taka, pa ker bo pač, bom se te stvari naučil, pa s takimi ljudmi bom delal, pa tako naprej, ne, in si malo sami izbiramo karjerne izzive, ne. Ti si mogel vsem reči, kakšen da, ne, ampak načeloma je ta COVID kar prišel, ne, nisi si sam zbral tega karjernega izziva. COVID je prišel, ne, s tem je prišlo milijone enih strokovnih vprašanj, ki jih prej ni bilo. Razvili smo tudi ogromno enih dodatnih znanj, ki jih prej nismo niti približen. Strokovno gledano nas je COVID veliko naučil. Jaz, kot pač prej, sicer pač reči, da sem, vmes sem rad tudi pač ta specialist intenzivne medicine, toliko slabih pljučno, v navednicah, ne, toliko slabih pljučnih funkcij, kot smo imeli kle, niti približno ni bilo prej v karieri enega specialista, niti približno. Nečasih si imel kakšnega tatega slabega v navednicah slabega, ker je imel probleme, kako bi pač taki sik noter dovedel ogliko dioksid ven, si imel par na leto, ne, res takih slabih. Nekaj si imel 10 na dan plus. Neko, da pač to smo se zelo, zelo naučili. Ne. Vse nas je, je COVID naučil. To kako, vidiš kot nek blagoslov. To je definitivno bo za naprej dober, ne, za tiste ljudi, ki bomo. Tako da to smo se dobro naučili. Ne. Pač nas je pač, ni bila naša izbira, ampak je bilo treba se naučiti, ker smo hotel dobro narediti. Pač perfekcionistično vse rešiti, ne? To je tisti izziv, ne? Pač kle smo hotel vse rešiti, ne? Še vedno hočemo vse rešiti, kar se da rešiti, ne? Vsa zaga, kar se da. Ne? Včasih pač tudi izziv je seveda tudi to, da vidiš, da so stvari slabe in da pač moš reči konca, ne? Tudi hitro. Ne? Pač in tudi žal je hitro treba te stvari tudi narediti. A si se malo bolj naučil presojati, kdaj se splača ustrajati, pa kdaj ne, ali imaš to itak neskončno upanje, pa skos poskušate ustrajati? Ne, nimamo neskončnega upanja, ne. A veš, kaj prej mi je bilo tisto zanimivo, kaj si rekel, lej, pa smo se pa navadili, da če je čez 80, je boljš ja. Prej reč ne, pa kaj ja. Gre sploh, ali kaj? Te to, mislim, lej, mi smo se navadili videti v treh, v desetih sekundah, no, tako malo karikiram, ampak vse, ne, vidiš, tako vidiš, o, grozen, koliko to bo slabo. Koliko bo pač o, koliko je pa to slabo, koliko je pa to slabo.
vidiš ti, da okay, to boš, ta bo v redu, če bomo 3 mesece ustrajali. Počasih je. Dejansko ste to dobro znate zdaj napovedati. Ja, ja, ta bo, ta ni šans, ta ojo, to pa ne. To pa pač ne, to je pa pač lej. Tukaj, karkoli bomo naredili, na koncu bo 100% umrl. Vse se pa vidite, slike pljuč, ali kaj? Pa vse malo. Ali izmeritev, ali? Izmeritev, ne. To smo se predvsem naučili. Izmeritve so čist, če to ne moreš iti, ne, pa kombinacija stvari, ne, nisem to pa to pa to, ampak imaš ta problem, ta problem, ta problem, pogledaš ta pljuč, ne. To je brez veze, to je pač brez veze. To, žal, primer je bil v 2 dni nazaj, ko sem je dežuran in en gospod, pogledam vse tisto, kar je bilo tam, pri tem revežu, gospodu, starost, bolezni, kaj si zakompliciral, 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 sem dejansko naštel v glavi vse, kar je imel problem, poleg osnove COVID-a in to, ne. Ej, in tist, žal, natančno veš, da to v eno tako dobro smer, ne, sej, a ne, sej, a ne, a je to 100%, ne, ampak pač vidimo, da človek, da pride iz COVID-a ven po tem času, kukar je, rabaš imeti par pogojev, ne, in kleje, pač, natančno veš, ne, rečeš, veš, to žal, to ni združljivo za niti malo človeku v dostojnem življenju, ne. Je združljivo za 2-3 meseci materanja, to je, in dejansko, veš, potem pač je tako, ne, pol predlagaš, se pogovarjaš, ne, nikoli ni to absolutno, ne, da mi reka konci, ni konci, ne, ne, pač vedno se malo pogovarjaš, ne, se svojci in tako, in kakšni so občutki, in potem nekako, skušaš prideti skupaj svojci, a ne, sej človek. Aha, to ne gre, da se vi sami odločite. Ne, vedno se tudi pogovarjamo, ne. Vedno tudi pač predlagamo, ne, vedno nekako skušamo doseči konsens, ne. Povemo, kje smo, ne. In potem se včasih vidi, da reče, ne, mi mislimo drugačno, mi bi tako, okej, okay, ne, pač probaš, pač vodaš. In na koncu se zgodi, da pač romamo prav na koncu, ne. Ampak včasih to je 3 mesece še enega tazga matrenja za unga človeka, da včasih se itak samo od sebe odločka pač itak nimaš, ne možno, ne, se ostava, ne, to, če narediš, kar hočeš, se ostava. In na koncu se itak to zgodi, ne. Ampak včasih znamo naprej to videti in pol, ne, moja etika na te točki rečeš, sem jaz zase, to, kar vem, moj oče, stop. Ne, stop. Ne, v konc, ne. Nehimo, ne. Znači, kar dejansko moramo. A če bi bil tvoj oče, to bi tukaj nehal. Stop. Ja, vse sem nehal. A tako probavaš, ali kaj? Ne, pa se dejansko. Mislim, če tako, če si poskušaš predstavljati, da je tam tvoj oče? Tako, a ne, mislim, moj oče je bil tudi na taki točki, na neki točki, ko je pač bi lahko še živel, ne, 2 meseca, če bi hotel, ne, ampak je bilo to katastrofa od življenja in smo rekli, ne. Ampak ne v COVID-u, ne? Ne v COVID-u, pred COVID-om je umrl, ampak je umrl doma, a ne, lepo. Ampak je bilo tudi tako, a ne, ko bi lahko rekel, dejmo še to, ne, stop. Se moraš ustaviti, a ne, v medicini se moramo mi tudi ustaviti. A res pomagamo človeku na te točke. Ne? To je tist, kaj je potem izziv. Ne? A res, pa etične dileme. Ja, sej, a je to ni etično. Ne? 100% sem, da on ne bo preživel v niti približen. A ne? Sej, daš človeka na, tudi ko je mrtvo, je lahko še 2 tedna na aparatu. Ne? Sej, to ni tako težko. Ampak to nima smisla. Ne? Težko, ta del. No? In dejansko, to smo tudi, pač to bi eden izmed izzivov, ker pač, ko so resursi omejeni, tudi ta del je pomemben, ne? Če veš, da je konc, je pač, in nima smisla in pač potem je za njega, najprej za njega, ne, boljža čim prej, ne, da nehamo ga mi matrati, ne, to je pač, se predstavljali pa nekoga en umera in pa ga moš tam potegan to umiranje za 4 tedne, komu na časa, ne. Kako pa doživljaš našo individualistično kulturo, ki vse hoče zase, ne, ker tukaj pa vsem rečeš, če bi bilo neomejeno resursov, bi te lahko še preklopali, ampak se ne splača, nima smisla, ali kaj? Ne, mislim, se to... Se podreja, se je treba malo podrediti. Ne, se dober na konc ne, a ne, se to pač tukaj ne gre to čez. Slovenija je taka država, kjer pač se dela vse, kar se pač dela za tistega bolnika in nismo prišli nikoli do točke, da nam pomote, da bi pač rekli, zato, ker je večje dobro, to bomo to ustavili, ne. Do tega nismo prišli, a ne, smo bili blizu tega, ampak nismo do tega prišli. Tako da pač ta del definitivno odpade, a ne, ni bilo nikoli, dajmo delati neko alokacijo. Ampak tebe je bilo strah, da boste to mogli delati na tisti tiskovki, takrat je bilo vse, ves čas nas je bilo to strah, a ne. Ves čas je bilo strah, da smo mogli pač odločiti na podlagi, to je ta alokacija, ne, vse smo imeli navodila že vmes, zdaj proti koncu delte, ne, smo imeli navodila že, pač, če bo treba, bomo delali to.
tam ima več možnosti, da preživijo, kot ta in tega model, tega pa ne, ne. Tega ni bilo nikoli treba. Mi smo bili vedno na uni točki, ko smo rekli, pač, za človeka, pač, če ima 100% nima šanse, potem to ne bomo delali. Ne. Tam smo, mi smo pač, smo seveda veliko krat še vedno se sprejemajo odločitve, da nekoga ne daš na intenziva, pa pač, da rečeš, to nima smisla, ne. Ampak zaradi samega človeka, ne. Nikoli ni bilo, ne zaradi tega, ker bi potem en druge več možnosti imel. In tudi tle ne, tako da nikoli ni bilo to. Sreč ni bilo treba. To ni bilo treba, ne. Škaj mi je pa tudi zanimiv, veliko od nas, recimo, ne vem, kaj delajo v šoli, pa to poslušam ljudi, ne. Rečejo, rajš se jaz ne ukvarjam s temi problemi, ki presegajo moje delovno mesto, ne bom se izpostavljal, ne bom šel ravnateljici težit, ampak bom jaz delal svoj del, v razredu, pa pika. Ampak se mi pa zdi, da če bi ti tako delal na tvojem delovnem mestu, da bi pač delal sam svoje delovno mesto, ne pa razmišljal širše, kako reorganizirati, daj v predloge, bil proaktiven v odnosu do, ne vem, najbrž ministrstva pa to. Mogoče zelo te hale nikoli ne bi bilo, ali pa kakšne druge stvari, ne? Kje najdeš to proaktivnost, pa kako je s to proaktivnost? Ja, ti rečeš, da jaz sem delal svoj del, ne bom se bocku naprej, ali daješ pobude, predloge gor? Par nas je gotovo taki, ko smo ves čas dajali predloge in smo ves čas iskali boljše možnosti, iskali optimizacije tega, kar smo delali, tako da pač, če smo imeli, živimo v takem dobrem in timu in svetu, sen dovolj, no, da lahko te stvari daješ naprej. Ne. Greš in poveš šefu, ali pa poveš umu, pa poveš šefici klinike, ali pa poveš šefu UKC, takrat, ki je bil še, a ne pač, greš tja in rečeš to pa to pa to, mislim, da je prav. Ne. In dejansko, seveda boš to naredil, ker pač, zakaj pa ne, ne. Tako da, če nekaj misliš, da je prav. Pa si že kdaj fasu zaradi svoje proaktivnosti? Ne. Ne? Ne. Mislim, mar si kdo se kaj misli se v meni, ampak vse vse, ne. Če delaš stvari prav, se kaj pa, zakaj pa bi ne. Pač delaš, koliko misliš povesti in je, to nimaš problema, pa da bi. Gotovo, kakšen ima probleme s tabo, ne? Ampak če delaš vse tist, kar misliš, da je prav, mislim, da ne bi smel... Je čista vest najboljše ja. Darilo, ne? Tako je, smo se tudi kregali, no? Ampak smo bili tudi na kakšnih bolj bojnih nogah, še vedno smo s kakšnimi, no? Tako da to je res pač bolj strokovno, kukar kaj druzga, no? To smo kar predvsej na bojnih nogah. Tako da zdaj to je tudi problem, ne? Kaj ljudi ne vidijo, mi ga vidimo, mi smo zdaj pač, se to pač nepovezani in je vse, ampak v bistvu res nepomemben, ampak je zanimivo to, ker se nekdo ne pa še eno kipo, ki se metastazira, bom tako grdo rekel, medicinsko, ker pa se razširi povsod, vse vsod, ne, in potem mi vsi vemo, da bomo v neki točki mogli spet skupaj nazaj prijati, ne, vmes je pa menil dve leti in enkrat sprememb in je to, mislim, in dejansko se to čuta, ne, pač vsaka družina, ne, a pa vsaka skupnost se razvija v eni svoji poti, ne, in tako smo se vsi mi razvijali, ne, pač si dubil druge ljudi noter, ki so imeli svoje ideje in si kaj pobral, si se kaj skupaj zmenil. Tako da ta rast, ne, rast v življenju je super vedno, ne, razen ko potem boš mogel jo umetno skrčati nazaj, ne. Tako da to jaz ne predstavljam. Pol ti imaš upanje, da bo tega COVID-a enkrat konc. Ja, v COVID-a bo manj, no, definitivno. COVID bo malo skozi ostal, ne, do neke mere, ampak pač ne bo več teh razsežnosti, ki smo jih zdaj imela. Ne. Teh razsežnosti ne bo več. Koliko bo nadležen? To, kot je zdaj gripa ali bolj? Ma drugač bo nadležena. Ne. Gripa ni nikoli skoraj nadležena na tak način, kot je COVID nadležena. Ne. Gripa je... Ne, vem, ampak z vidika običajnega državljana. Vedno bo malo bolj, ker pač bojo gotov spet na neki točki ljudje, ki so bo imeli pa premali imunosti, takšnih in drugačnih razlogov, in bojo dejansko lahko dobili to imunsko bolezen in to bojo vse mladi perspektivni ljudje, a ne. Bomo se seveda lahko, zdaj smo se mi razširali, smo se organizirali, tako da definitivno bo vse skupaj lahko normalno teklo za državljane, a ne. Tako da jaz mislim, da teh zaperan pa teh komejitev takih velikih ne bo več ko potrebnih, no. Vsem bo taka visoka, po moje, neka čredna imunost, da takšna je drugačna, no, da to ne bo tak problem. Tako da jaz mislim, da, mislim, tako bom rekel, tega ne smemo več ponavljati, ne, ker to, kar smo zdaj naredili, so prehude cene. Ne, se pa poslušaš, za druge vidike življenja. Za vse vidike življenja. Ne, pač, ne samo zdravstvo, ne, pač za vse vidike življenja. To, kar smo zdaj naredili, se lahko prvošmo enkrat v 50-ih letih, verjetno, ne, ne pa in konc, ne. In ker pač to, tega se ljudje ne zavedajo, ne, pač o teh svobodnih odločitvah, o cepljenju, ne cepljenju, o maskah, ne maskah, o upoštevanju ukrepov, ne upoštevanju ukrepov, ne, Slovenija je imela, glede na te krivulje, ves čas ne upoštevanju ukrepov, ne, tako da dobe nam rekel, da smo imeli hude ukrepe, ne, ker če vidiš številke, kako so se, kako je padalo dol, ne, v neki Indiji, ne, ker je bila delta, tako ko je pa nas omikron zdaj, ne, šlo gor pa dol, hiter, ker so pač vsi rekli, ups, ne, jaz, če hudo zbolim, bom umrl.
To seveda pol, ker ni bil zdravstveni daš, sistem. Daš tri maske gor, ne, in se izogneš in potem se to dejansko stalo. V Sloveniji je bilo pa vedno tak kupček, ki nikjer skor druge. Ne. To je šlo pač počas dol, ne, ker seveda se doben, vsi smo se pretožvali, da smo se mogli matrati, ne, ampak v resnici se doben ni. Ne. Či zares doma, ne, ali pa v družbi, ali pa pač v kleti od soseda, ali pa kukarkoli, je pa to vedno normalno se skupaj potekalo, ker drugač epidemiološko ni to nemogoče razložiti. Ne. Tako da pač mi dva danes snemamo z maskami. Mi dva, jaz sem skos v maski. Ja, ne. Pač, mi da ste, ja, zdaj, ker jaz imam, ti imaš veliko otrok, jaz imam veliko otrok, ne, in tejansko, pa zakaj bi dubo omikron, če ni treba? No? Škoda je, ne. Vesej, kaj pa je to maska? Ne? Eno dobro tezo sem slišal, ker od zadnje take oranke epidemije je bilo recimo 100 let, ne? Da če bi bile te epidemije pogostejše, bi tudi mi kot človeštvo bili veliko bolj pripravljeni, ne? A bi se dal karkoli izboljšati, če bi se to znanje boljš prenašalo od prejšnjih? Znanje, ki je bilo takrat, pred 100 leti, pa znanje, ki je zdaj o tem, kar imamo, mislim, kar je to, to, mislim, to je eksponentna razlika v tem času, tako da pač to težko karkoli komentirati. Ne? Tudi čez 50 let, ne, to, kar zdaj znamo, bojo rekli, to je pa res bredarija. In, tako da pustimo, tako da ne vem, mislim pač, a se da sploh to fizično naučite? Ne? Mogoče a se, ne medicinsko, ampak sociološko. Sociološko, veš, kulturološko, dej, a, je to, a se da kaj naučiti? Mislim, nekatere družbe so definitivno očitno... Japonci, Kitajci, ne? So to dejansko ponotranili, ne? In tam ni problema. Ne? Kitajcu rečeš, to, ok. Oni so bez teh stvari, zakaj so Kitajci, ne? Pač mogoče zaradi političnih razmer ali zaradi česa drugega ali mentaliteta. Verjetno je kombinacija tega, ne? Oni, aby... bilo kaj drugače, bi se kaj mogli misli spremeniti, ne, ali pač, ampak ta kultura, ki jo imamo, ta individualna po svoje, ne, ta, se ima tudi kakšne dobre stvari, ali bi neka drugačna mentaliteta, drugačni vrednostni sistem bi bil glavni, ne, verjetno ja, ne, pač če bi bil vrednostni sistem zelo tako, da je pač treba delati za druge, pomagati drugima, ne, ta del, verjetno bi šlo to lažje česa, ne, kukar zdaj, ne, vsak naj zase poskrbi. In pa to je normalno, ne? Pa če to meni ne pomaga, če meni ne koristi, jaz tega ne bom delal, ne? To je, tukaj smo zdaj. In seveda je to posledično potem tako, ne? Pač, kot da ja, jaz mislim, da se družba, no, v zahodna, pa kakorkoli, se lahko spremeni, ne? Malo se tudi bo kot posledica tega. Malo se tudi bo, no, sam kok, ne? Zdaj smo, kaj se zdaj zgodilo v resnih dveh letih, smo bistveno slabše, ne? Jaz se zdaj slabš počutek, kakoli hodim, jaz imam občutek nekega tega. Družbene polarizacije. Ja, hude polarizacije in hude, ne, nekih dodatnih sovraštvo se posoti. So tebe že kdaj napadali razen na forumih? Ne, niso. Kuka, kreka. Mene niso, noč napadali, ker sem veliki močan, ne? Zdaj pa greva še na za naju zadnji del, ampak drugače pa to osnovni del tega podcasta, tvoji goreči grmi. Ti si imel veliki idej, kaj boš v mladosti po srednji šoli. Kako si razločval, kaj je bilo tisto, kar je potem prevagalo? Pa kaj ne ti rečem, jaz sem že v drugem razredu osnovne šole hotel biti zdravnik. No. Potem z nekaj umestnih variant, no. Mislim, tako ti za nazaj gledam, mislim, da je bilo kar jasen, ves čas, zakaj sem hotel biti zdravnik. Zakaj sem hotel takrat biti zdravnik, pa zakaj sem zdaj zdravnik, je to drugo, no. Zdaj, kako je to šlo, no, jaz sem pač imel nekaj drugih idej, ne, neki učitelj, neka matematika, neka znanost tudi, ne, ta znanost, ne, sej znanost medicine tudi znanost, ampak ta znanost me je skozi malo tudi vabila, no, tudi že na faksu, sem imel na neki točki željo, no, da bi pač šel precej bolj v raziskave, kar še vedno me malo boli, ker tega premalo vdelam in pač me to, meni je tudi eno veliko željo po znanju, no, ves čas. In tudi vedno pač, kar se da. Kaj rad, bolj odkrivaš, kot pa služiš konkretnemu človeku, malo več bi imel tega odkrivanja. Ja, jaz bi pač vse hotel vedeti, vse, kar se da. Ne? Pač vedno. Za vsako stvar, ki jo delam, bi hotel čim bolj vedeti, čim bolj izvira prideti do tega, zakaj se to dela, kako se dela, kaj je točno vemo informacije. Kot tudi ta moja medicina je tudi tako. Ne? Pač jaz... Pa bi ti pa najbrž služeni ljudje manjkalo. Ne? Ali... Ja, sej to. Ne? In sem pač ne sem to. Sem tist, kar me pa na koncu pripričal, v Sloveniji trenutno jaz bi šel lahko tudi v neko raziskovanje, ampak pol pač večinoma si v stiku z drugimi raziskovalci, ne? In potem se pa tam ta, predvsej bolj ta egoizem, ta slovensko vrtičarsko pokaže, vrtičarstvo. Ne? Potem sem pač na neki točki prišel do tega, da ne, to pa ne. To pa ni moja glavna, a ne, jaz pa dejansko meni manjka in jaz si želim to povezavo do človeka, do bolnika, ne, ta odnos narez, ne, a ne, pač koliko smo bili animatorji, a ne, vedno smo rekli, pač mi nismo toliko pomembni, a ne, mi smo pomembni je v bistvu ta naš varovanec, ne, naš učenec, sem tako rekel, a ne, za tega to delamo, ne, mi nismo tukaj zaradi sebe,
mi nismo za da bomo svoje odnose med sabo razvijali, ampak mi smo tukaj zato, da boš stopil do tizga na koncu in s tistim boš naredil dobro. In tudi zato meni ta medicina me je na koncu pripeljala v klinično delo ravno zaradi tega. Ne? Ker dejansko sem rekel, da tudi če, ja, tudi če bom jaz skregan, sem tudi če bojo uni okrog mene sami grozni znanstveniki, a ne? In meni to čisto vsem, ker jaz bom pač vsakeč znova naredil en pristen odnos s človekom, ki prije v obupan in mogi in rabi mojo pomoč in jaz bom pač to dal. In bom dal tudi na način zelo človeški. A ne? In oni so itak zelo dovzetni na tisti točki. A ne? Vsak človek, tu če je še ne vem kakšen, ko je v stiski, pač išče eno pomoč, išče eno bližino, išče eno roko, takrat rabiš roko. Ne? In dejansko na tisti točki je potem tudi seveda, oni spremajo ti pa tudi seveda radaš. Ne? Kod ta odnos je v bistvu... dodana vrednost, ne? Za ja. Katero te faks ne vzpostavlja. Ne. To je pač, to je drugo. Ne? To je ta Don Boskova, ne? Za vas živim. Ne? Tako, za vas živim, ja. Dejansko jaz živim, tudi za družino živim, da ne bo pomote. Ne? To ni izključujoče. Moji bolniki, jaz sem prepričan, da če pomislejo name, ne, dejansko vejo, da pač meni ni vse. Ne? Vse so s kakšnimi tukaj skrega, ne? Včasih se pač nikoli nisem v idealnem odnosu. Kdaj smo tudi na kakšnih bolj bojnih nogah, ne? Da na to pomote, ne? Da nismo samo prijazni. Ne? Včasih si tudi zoparen, ne? Kot mora biti zoparen, ne? Ker pač ko je. Ampak pač oni vedno bojo čutili, da pač jaz tam je zelo čuten z njimi, a ne, in dejansko mi je mar za njih in dejansko mi je mar za njih in oni to zelo počutijo človeške, ne, in dejansko se počutijo kot človek, ne, meni ga imam bolnika, ki je rekel, da sem jaz njegov edini prijatelj, ne, sej kukar, ko se to grozen sliš, ne, ker se vidva samo enkrat na pol leta, pa zdaj zaradi tega groznega covida, še manj kot to, ne, ta del je v bistvu meni tukaj najprej pomemben, no, bolj kakor se je ostalo, ne, in da tega tudi trpi moja znanost, še vedno, ne, sem še vedno trenutno skušam dokončati moj doktorat, no, imam zbrane podatke, ampak pač vedno nekako je, vse ostalo je spredaj, ne, pač v službi delamo za bolnike vsak dan, tisti je pač pobere večino časa, no, tako da ti, to je. Tole, kar si ti v specialist infektologije in intenzivne medicine, to sta dve specializacije? To sta dve specializacije. Ko sem končal infektologijo, sem potem se pač dobro premislil, da bom raje tudi na intenzivi delal, no, in pač še en korak, zato je bilo ta intenziva. To je v bistvu nekaj pod subspecializacija, mora biti že specializacija. Se pravi, si dejansko ful med najbolj primer, ker COVID je glih oboje. Ja, odlična izbira. Ja, ja, no. Ja, pripravljen za COVID. Ja, tako gledaš tudi, ne, ja, kot klic, ja. Ne. Ja, poklic, ja, dejansko ne, super. Klic pravim, ne, ja, božič, ja. Za rešvati to, kar pri je kar nisi vedel, da bo prišlo. Ne, nisem vedel, da bo prišlo. Takrat ne. Jaz sem se leta 2016 sem se to odločil, da gem intenzivo delati, ne. Pa v bistvu na koncu sem jo končal v 2019, no. In takrat sem jo že koliko otrok? Marca. Sem februarja 2019 sem končal intenzivo, ne. No, vidiš, takrat je bila žena proti koncu. No, vidiš, pa sva počas na gorečih grmih, ne. Tako, natančno takrat, ne. Ko je COVID prišel, sem bil svež specialist. Sicer pač bi bil že malo prej, no. Če ne imel tega mojega raka, no. Jaz bi mogel končati septembra 2019, no. 2018, ja, ne, prej je bil v redu čas. Uh-huh. V redu, dejansko pripravljen na COVID. Uh-huh. 2019, končal 2019 in uh-huh. Sem potem se malo še naučil in potem je prišel COVID, tako da ja. In še dal čez eno svojo travmo, tako da. Dal so eno veliko svojo travmo, se je lepo išlo s časom. Je pa tudi travma je bila, če me bojo sploh pustili delati v intenzivi, ne. Sem se bal tega, uh-huh. So se tudi okolica vse bala, kaj, kako bom, ne. V intenzivi je tako, da pač zdravnik je fino, da je kar v redu, no. Da bi je nek problematičen, tako ali drugačno. Tako da to je bil tudi mali izziv, so se bali okolica se me je bala, ampak potem je bilo kar hitro v redu, no. Bal so se te zaradi česa? Ja, zaradi tega, ker sem pač rakal bolnik. Kako pa, če se mene zato ljudje bojijo? Ja, možno, lej. Ampak ne, mene so se bale sestre, a ne, kako bo ona, ko bo sred noči, ko bo neko grozna stvar se dogajala in zdaj bore mene, 2 meseca po operaciji, poklica dol, da pridem delat in dejansko rešiti problem, ne. Rešiti človeka, ki umira. Ne. Kot... Je, ki niso vedeli, koliko si funkcionalen. Ne. Tako, na nek način. Niso vedeli. Zdaj ne. Se ne več bojijo. Ne, ne zdaj so čisto zadovoljne. So zadovoljne, so v redu. Reče v redu, volko je v redu. Mi ne opazimo, da imaš samo eno oko, tako da je v redu. Mislim, z veseljem si kler. Gusar te ne kličejo. Kaj? Ne kličejo te gusar. Ne kličejo. A pa slepec se, veš. A jaz sem pol slep. Edini čas je zoparen, če si ki sediš v kakšni vrsti, na kakšnem predavanju. A po kino, no. In on maha z ene strani in potko, kde se ima maka, ne. A pa recimo par maši, ki ti on roko poda, da boš. In ti ga ignoriraš. No, sreč ste to zaprli s COVID-om, ne. Tako da, ja, mogoče si pa to ti uvedel. Neč več rok, ne. Neč več rok.
A imaš občutek, prej le so govorili, ampak še zmer mi ni čist jasno. A imaš občutek, da zdaj delaš na več kot 100%, pa si želiš še enkrat trajnostno iti nazaj na 100? Ali imaš občutek, da je zdaj čist normalno že, pa tudi če bi bil COVID konc koncev skozi, bi pač ti ta tempo zmogel? Glede na to, da si itak poleg družine delal še specializacijo, pa ne vem, ko vse. Jaz sem nazaj na 100%, sem imel malo čez. Mislim, neformalno. Ne. Koliko se počutaš? Koliko se počutam. No, sem imel pa malo čez, pa sem šel nazaj, no, tako. Jaz sem svojo bolezen sem izrabil, izkoristil, zlorabil, da sem ene, kakšno poglavje, ki je zaprl, no. Dejansko me je še malo vodilo v te pediatrične intenzivne vode. Tam sem tudi videl nekaj, precej menih možnosti izboljšav in pomoči tistim bolnikom, ampak potem ta del je pač je trpel. No. Bo počakal. Ne bo. Ne. Sem se pač odločil, da bi strokovno gledano rabil še precej več dela, da bi prišel na nek dober nivo in to pa pač ne bo. Ne. Tako da pač tukaj sem se zavestno odločil nazaj zaradi družine, zaradi tega, da pač delam sem samo 100%. No. Zdaj se počutim kar 100%. No. Sicer sem malo veliko službe, ampak meni to ni hudo. No. Da ta nivo bomo ohranjali, no, če se bo dal. Eno X vprašanje za zaključek. Kaj je pa tvoja strast številka 3 poleg medicine pa družine? Je športa. Ne. To pride na uno nivo. Ne. Da jaz samem si čas, da grem v miru teč, da se ženem, da grem v hribe, da grem nekam v naravo. To se da tudi združiti z družino, no, kar precej. No. Sicer ne še čist po obolnoma. Ne tvoj tempo, ne? Ne moj tempo, tako. Razen tamali so tekali, da je zraven s kolesom, no, to je še kar šlo. Mm. Ampak ja, to je tista moja, pa zdaj tudi pač prijateljstvo in šport in to, a ne, to se da dobro združiti. Tako da to je moja tretja taka. Želim si tega več, želim si iti nekam en avto najeti in iti v oddaljene konce sveta čim bolj, zato da bom tam mal, da bom kaj lepega, bolj naravnega videl, no? Da pač to naravo, ki pač tako ali drugač propade, da je še okay ujavim, tako da to je ena taka moja. Z otroki najbrž, ne? Ja, tako en kombi. Ker oni jo bojo še manj imeli, ne? Ja, en kombi pa gremo. Zdaj pač naši otroci so že mičkem večji, počas bojo, no? Tako da to počas bomo lahko. No? Hvala, Tomaž, za to osebno izpoved. Hvala, da si zgled človeka, ki pravi zase, da se ne žene nad 100%, čeprav navzven tako zgleda. Jaz tudi mislim, da vsak od nas ima svoje vroče področje, kjer lahko dela čudeže, pa vsem ostalim zgleda to preveč. Tako da hvala za ta zgled. Se ne počutim tako, ampak dobro, lej. Pač, mislim, se ne lažno skromno, ampak tako, lej. Pač normalno. Sam normalno, dejansko se tako počutim. Normalno, treba delati. Pa bolj kot komorkoli drugemu, ti želim, da bi bilo tega COVID-a čim prej konc. Hvala. To pa dejansko prav pride, ja.